Marjanca Mihelič nas je v 3 desetletjih, odkar prevaja sodobno madžarsko književnost, seznanila tako z najpomembnejšimi imeni v evropskem in svetovnem merilu, Peter Nadaš, Laszlo Krasznahorkai, Peter Esterházy, kot tudi z uveljavljajočimi se mlajšimi peresi, recimo Edina Svoren. Nobenega prevajalskega izziva se ni prestrašila, z očitno predanostjo se je spopadala tudi z jezikovno, slogovno in tematsko najzahtevnejšimi deli, denimo Nadasovim romanom Vzporedne zgodbe. Zato se je madžarske institucije že nekajkrat nagradile, med drugim tudi z odlikovanjem Viteškega križa madžarskega reda za zasluge v letu 2012 za prevajalsko delo in posredovanje med madžarsko in slovensko kulturo. To je še toliko dragocenejše, ker literarnih prevajalcev iz madžarščine ni veliko. Njen zadnji prevajalski podvig, prozno zbirko Svet gre naprej Laszla Krasznahorkaja, Bukerjevega nagrajenca in večkratnega nominiranca za Nobelovo nagrado, zaznamujejo zelo raznovrstni pripovedni prijemi. Krasznahorkai je znan po zahtevnih, temačnih, a estetsko izjemno močnih delih, pa tudi po dolgih povedih, nizih priredi in podredi, ki se včasih nezadržno raztegnejo na več strani. S prenašanjem njegovega sloga se je Marjanca Mihelič že spoprijela leta 2015 v prevodu romana Vojna in vojna, ki ni ostal neopažen in je bila zanj nominirana za Sovretovo nagrado. Krasznahorkajevo brezkompromisno pisanje je hud bralski in še toliko hujši prevajalski zalogaj, ki se ga je nemogoče lotiti brez velike mere discipline, spretnosti in znanja, saj je prevajanje tako zapletene skladenjske strukture, ki je poleg tega v neindoevropski madžarščini tudi precej drugačna od slovenske, v resnici zelo zahtevno. Marjanca Mihelič jo je znala pretvoriti tako organsko, da tudi v slovenščini deluje kot jezikovno izvirno delo. To ima še toliko večjo težo, ker je Krasznahorkajevi geografsko in časovno raztreščeni zbirki Svet gre naprej edino oprijemališče jezik. Skozenj pa skuša pisatelj izrisati nedoumljivo kompleksnost sveta in človekovo neustavljivo željo po tem, da bi ga zapopadel. Besedilo, ki je torej izrazito filozofsko podloženo, ni le sem in tja zapleteno, temveč je to od začetka do konca, brez oddiha zamotan, vijugajoč in nemiren pripovedni tok z zelo svojevrstnim, večinoma hlastajoče zgoščenim ritmom, ki ga je Marjanci Mihelič uspelo prenesti v ustrezno, a vendarle smiselno in jasno ritmično strukturo. Prav s tem je bralcu omogočila gladko spremljanje toka misli skozi zavozlano gmoto labirintsko zloženih stavkov ter mu olajšala njihovo razmotavanje, v katero je sama dosledno od prve do zadnje strani vložila velik prevajalski napor. S tem je dokazala tudi svoje natančno in prav tako nepopustljivo razumevanje mnogoterih, tako miselnih kot tematskih plasti besedila. Zbirko zaradi take razplastenosti, poleg formalne raznolikosti, določa tudi zelo raznotero in mestoma specializirano besedišče, za prenos katerega se je morala prevajalka poglobiti v vrsto specifičnih in ozko strokovnih terminologij, kot so na primer astronavtika, molekularna fizika, tehnologija prometa in tako naprej. Znala je doseči tudi organsko nihanje med strogo racionalnostjo logičnega dokazovanja in nezadržnostjo blodnjavega izgubljanja, pa tudi včasih zelo hitro prehajanje med nekoliko privzdignjenim, abstraktnim razglabljanjem in bolj pogovornimi vložki. Marjanca Mihelič je v preteklosti že prevajala zahtevna, kompleksna in včasih izjemno obsežna dela, s katerimi je opozarjala na bogatstvo in vsestranskost madžarske književnosti. Po mnenju komisije pa je prav prevod Krasznahorkajeve zbirke med njenimi največjimi dosežki, saj je uspešno spojila svoje prevajalske spretnosti in poglobljeno zlitost z avtorjevo mislijo in poetiko. Posebnega pomena je, da se po njeni zaslugi Sovretova nagrada tokrat prvič podeljuje prevodu iz madžarščine.
Hvala lepa. Draga Marjanca, draga Sovretova nagrajenka, zdaj pa prosim na oder, da lahko s Štefanom podeliva plaketo. Dober večer vsem. Hvala, da ste se zbrali na nocojšnjem pogovoru v čast Sovretove nagrajenke, kot tokrat prvič slišimo danes zvečer, ne? Iskrene čestitke še enkrat, Marjanca. Kot smo slišali, gre za pogovorili se bova v bistvu o knjigi, ki je prinesla to Sovretovo nagrado, o zbirki kratke proze Svet gre naprej. Gre za drugi knjižni prevod tega avtorja v slovenščino, kaj ne, prvi je bil Vojna in vojna iz leta 2015. In ko smo se prej pogovarjali, kako začeti pravzaprav ta pogovor, sva se odločili, da bova najprej izbrali en odlomek, kar sploh ni bilo lahko. To pa zaradi tega, ker ima ta knjiga toliko dobrih in pomenljivih odlomkov, besedil, tekstov in vsega, da je bila tukaj velika zadrega izbire. Pa bi jaz torej kar začela z tem odlomkom. Iz istoimenskega besedila Svet gre naprej. Ni govora, da bi šlo za temeljit svetovni obrat. Ni govora, da se je končalo neko in že tudi nastopilo drugo svetovno obdobje. Po vrsti sami stari ljudje, med njimi seveda tudi jaz, verjetno najbolj star od vseh, ki sem se znašel z drugimi v skupnosti, česar že davno nisem občutil. Star torej, v kar najglobljem pomenu besede pravzaprav, tudi brez besed, ker me je 11. septembra prešinilo kot fizična bolečina. Moj Bog, kako star je tudi moj jezik, s katerim naj bi zdaj govoril, kako brezbožno star, medtem ko se mi zatika, ko ga vrtim in obračam, stegujem naprej in nazaj, mrcvarim in napredujem od ene stare besede do druge, še starejše, in jih stikam med sabo. Kako nekoristen, kako nebogljen, kako motovilast je jezik, za katerega pravim, da je moj, in kako krasen je bil, kako bleščeč, kako prožen in prikladen, in kako presunljiv, kar vse je do danes brezprizivno izgubilo svoj smisel, moč, širino in natančnost. Na kar sem dneve tuhtal o tem, poskušal, ali bi se bil sposoben nenadoma naučiti kakšnega drugega jezika, ker drugače je vse popolnoma brezupno. To sem vedel takoj, gledal sem stolpa, kako se goreče rušita, tudi potem sta se mi znova in znova vračala v misli in sem vedel, da je brez popolnoma novega jezika nemogoče razumeti to popolnoma novo dobo, v kateri sem se znašel nenadoma skupaj z drugimi. Tuhtal sem o tem, si belil glavo, se mučil dneve in dneve. Nekega dne pa sem si moral priznati, da se ne morem in da ni načina, s katerim bi se lahko nenadoma naučil novega jezika. Ker sem se za kaj takega, skupaj z drugimi, prevelik ujetnik starega. Zato mi pač ne preostane drugega, sem razmišljal, kot da se odrečem upanju, da bi lahko razumel, kaj se dogaja tukaj. Stavek se je začel na sredini in ga ni še konec, kaj ne? To je izhodiščna točka zdaj, ne? To je izhodiščna točka, ja. Ker namreč zanimivo je, da nekdo, ki ima tako poseben jezik, pravzaprav nagovarja toliko ljudi tudi pri nas v Sloveniji, kot si povedala pred kratkim. Ja, to je res. To je avtor, ki piše
leposlovje, ki velja za precej zahtevno branje, miselno, tudi vztrajen bralec moraš biti, da se prebijaš skozi, kot je bilo prej rečeno, lavo, zaporedi, nizov, priredi in podredi, takrat, ko recimo imaš pripoved ali refleksijo, miselni drobec, ki traja nezadržno, brez pik, se pravi brez končnih ločil, čez 3 strani. Skratka, to je pač jezik, ki je postal tudi njegova značilnost, hkrati pa, če ne bi imel nič povedati, oziroma če se z njim kljub vsemu, kljub tej neki naporni strukturi ne bi dotaknil današnjega bralca ali današnjega človeka, verjetno ne bi uspel, ker zanj velja, da seveda nikakor ne more biti komercialna uspešnica, ne more imeti širokega bralnega občinstva kot detektivski romani najbolj znanih avtorjev, ne? Vendar ima zagotovo privržence, bralce, tako tudi pri nas, ne? Dobivala sem sporočila na Messenger, recimo so bili to fiziki, so bili ljudje čisto različnih poklicev, ki jih ne poznam, oni mene ne poznajo, kdaj bo še išla kakšna Krasohorkojeve knjiga, in me je to res seveda navdušilo, vesela sem bila, ker vem, da to ni lahko. Miselni zalogaj, ne? Kot rečeno, bralski zalogaj. In to se je pojavljalo in dejansko so to fani, ki mi pišejo, in potem seveda njegova dela so znana tudi zato, ker so po več njegovih predlogah nastali zelo znani filmi, kultnega režiserja Bela Tora, ki je še v Sarajevu še vedno biva. No, skratka, da ni v tem kontekstu, ja. Skratka, ima bralce in privržene bralce, ja. Kar me veseli. In to je pravzaprav zanimivo, ker kot sem omenila, tale poseben slog, namreč v enem starejših intervjujev, ki si ga prevedla za Novo revijo iz leta 1993, je novinar med drugim Krasnahorkajev slog označil kot razvejan sistem odvisnikov, govoril je o sintaktičnih nestvorih, da je to jezik kaotičnosti, ki režira brezizhodnost, in mimogrede Krasnahorka je takrat podal čudovit odgovor na vse to. Med menoj in tem jezikom ni ločnice, v moji glavi ni ne pik ne vejic, v moji glavi je neskončno visok stolp odvisnikov. Kako se spopadati s temi odvisniki v slovenščini? Ja, no, samo nadaljujem še njegovo misel, pa bom potem povedala o svojem boju s temi odvisniki. Vprašali so ga tudi, ne, zakaj pa piše sploh to, zakaj ne uporablja preprostejših stavkov, ljudje bi ga lažje razumeli, tudi tisto, kar ima za povedati, bi prej doumeli in tako naprej vzeli za svoje, recimo. Pa pravi, zagotovo je iskal tudi v povezavi s prejšnjim odlomkom, kjer govori o starem svetu, starem jeziku, medtem ko tudi pravi, tudi jaz med njimi sem najstarejši, skratka ne, ob tej katastrofi, ki nas je doletela, ko se je spet pokazalo, kako prazno ošabnost, ošabanje človek v tem svetu in kako napredek v zgodovini ne pomeni nič, skratka ga ni. Povedal je, da ljudje, da tudi on kot sploh ljudje, naraven pretok misli ni prosti stavek, osebek, povedek, predmet, mama dela na vrtu, ne. To so primeri iz slovnice, ko se učimo, slovenisti se učimo pač primerov, tujci se učijo preprostih stavkov, skratka ne pripovedujemo tako, da v resnici razmišljamo v to so neprekinjen tok, pretok misli in temu on sledi, se pravi, to je zanj bolj naravno, torej to naravnejšo pripoved je želel preliti tudi na papir, mogoče tudi v iskanju tega drugačnega jezika, ker je to lavo besed odvisnikov dejansko pritiral do roba zmogljivosti, tudi v madžarskem jeziku, v slovenskem pa še bolj. Zakaj? Zato, ker je pač madžarski jezik drugačen jezik, prej je bilo omenjeno to, da ni indoevropski jezik, sploh kot slovanski jezik, slovenščina kot slovanski jezik je izrazito tudi glagolski jezik, madžarski jezik je pa aglutinacijski, se pravi, nima problema s tem pregibanjem, kot mi pregibamo samostalnike, glagole in tako naprej, nimamo radi kakšnih takih posamostaljenih glagolskih oblik, kot so prišeči, poveči in tako naprej, to je ostalo v zgodovini, medtem ko madžarski jezik v prozi to uporablja tako rekoč stilno nezaznamovano. V prostem govoru ne, drugače pa cel niz teh deležnikov in deležij na desni in levi strani to ni
tako posebno v kakšnem znanstvenem jeziku in tako naprej, Krasnohorkoji pa dejansko piše, tako pripoveduje tako, a ne. Se pravi, zdaj jaz kot prevajalka seveda pike ne bom naredila vmes, če je ni on, ker je to mislim, da bi bil popoln greh. Se pravi, da uničujem ne samo njegov stil, ampak tudi prekinjam njegov tok pripovedi, ker tudi to je povedano, tudi stil je povedan. Skratka, ja, prevračala sem stavke, kaj naj povem o tem svojem boju, da sem sledila nita, ne, ker včasih res pač ne smeš izgubiti, ki ga lahko na tak način, ne, poveš. Skratka, sem se pač potrudila in očitno mi je vsaj približno ratalo. O tem ni dvoma. No, ampak skratka, ne, spet smo pri tem, da vse to povedano priča o nekem zahtevnem besedilu, ampak tukaj odvija se jezik, hkrati pa je to, kar ta jezik govori, oziroma mogoče ta pripovedovalec pravzaprav, ker tukaj je vseeno zmeraj v ospredju en in isti pripovedni glas pravzaprav, ki samo prehaja iz zgodbe v zgodbo, iz narative v narativo, ki samega sebe ves čas opazuje od znotraj, od zunaj. Je to tisto, kar dela to prozo tako privlačno pravzaprav? Ja, to je skratka, ne, zdaj je težko mogoče predstaviti cel kompleks njegov mišljenjski, pripovedni in tako naprej, ampak ja, on celo pravi, gotovo, vedno je on ta prvoosebni pripovedovalec nekje, a ne točno, ampak če je že svetu odrekel, oziroma človeku je odrekel moč, da bi ne samo razumel svet, ampak da bi ga upovedal, da bi ga obvladal. To je zgolj človeški napuh, torej on pripoveduje in svet nam ves čas dokazuje, da mu nismo kos. Naj bo to sestrelitev tistih nebotičnikov v New Yorku, naj bo to naravna katastrofa, naj bo to odnosi kakorkoli med ljudmi, človek sam sebe ne obvlada, o tem pripoveduje, o deziluziji, ki je popolna in totalna, a ne. In ob tem seveda s tem svojim notranjim tokom nekako ohranja na nek način to edino, kar mu ostane, svojo notranjo svobodo, in to je na nek način tudi pribežališče, kot je bilo rečeno, in njegov jezik in ta pot navznoter je v bistvu tisto, kar ga ohranja. Vse ostalo je problematično. Problematično je to, ali je beseda, ki jo izrečem, natančen odraz tega, kar je okoli mene, ali je tisto, kar poimenujem okrog sebe, tisto, kar resnično je izven mene. Skratka, to so že filozofska vprašanja, s katerimi se on ukvarja, ali skozi miselni drobec, pripoved, sliko, prispodobo, kakorkoli že. Ja, to je njegov notranji svet, tisti tunel mogoče s tisto lučko na koncu, ki mu ostane, ne. In očitno mu to zelo dobro uspeva, ne, ker ne glede na to temačnost, ker mu rečejo tudi mojster apokalipse, Susan Sontag, recimo, ne, v New Yorku je postal, je imel izjemno znane, skratka, velike avtorje za prijatelja, ne, in tudi potem šla njegova slava vse konce sveta, ker so ga zelo sprejeli medse. No, v glavnem, da skrajšam to, ta notranji glas je tisti, ki ga ves čas ohranja, ki ga vidi kot lučko na koncu predora in je zelo plodovit pri tem, torej ne glede na to mračnost, ki sem jo prej omenila, ima čisto veselje do pisanja. Hecam se, no, ampak vendarle, ne, torej to je, ne govori o tej temačnosti, zaradi katere bi, ne, so ga obtoževali, ne, da je preveč temačen, da je to depresija, tesnobnost in tako naprej. Ni čisto tako, ne, to je vendar pogled na svet, skratka, ki želi videti. To je tisto, kar človeka rešuje, da govori o laži, ki nas obvladuje in je edino, kako človek lahko preživi, je, da se osvobaja teh iluzij in gleda z očmi od znotraj. To je tudi ena od teh zadevščin, kolikokrat so njemu pravzaprav pripisali to katastrofičnost, kaotičnost, pesimizem in tako dalje, ampak pravzaprav, že če pogledamo naslov te zbirke, svet gre naprej. Ne glede na to, kaj se dogaja, kaj se bo zgodilo, ali je človek osredotočen, ali je raztreščen skozi raznolike fragmente, naprimer, ki so nekateri bolj zgodbeni, nekateri bolj anekdotični, nekateri bolj, kako bi temu rekli, spominski mogoče. Ne? In tako svet gre vendarle naprej. Ne? V tem pravzaprav
ni nečesa pesimističnega, gre pravzaprav zgolj za spoznavanje nekega dejstva, bi temu lahko tako rekli? Mislim tudi in še marsikaj. Jaz sama ta naslov, mislim, se mi zdi zelo dober, razumem na zelo različne načine, do druga lahko še tudi na različne načine. Lahko je bolj optimističen, lahko pa govori, seveda ravno, svet gre naprej, lahko gre naprej tudi brez nas, recimo. Ne? Če bomo počeli kakšne preveč nespametnih stvari, bo šel tudi brez nas naprej, če ga seveda ne bomo uničili zares in se bo razblinil v vesolju, recimo. Ampak drugače pa ja, svet gre naprej, ne? Imamo boljše in slabše obdobja, ne? Ko se tista vreča, ena od zgodb, prav ta, ne? Svet gre naprej, ko se vsake toliko časa osvobodi zlo. Ne? Imamo obdobja miru in obdobja vojne. Ne? In potem se spet odpre ta vreča, zla kot Pandorina skrinjica in spet so vojne in spet je terorizem in tako naprej. Ampak ves čas se to nekako, svet gre naprej, kot rečeno. Ne? Ja, v tem je optimizem ali pa tudi ta paradoksa, ne? Da pač nekako Krasnohorko je govori o tem, nekako to je njegovo, se mi zdi, stališče, da živimo ta paradoksa, ne? V človeku biva ta neskončen gon, da bi odkrival, raziskoval, šel na Luno, našel človeka, ki mu je soroden, odkril nekaj novega, znanstvenik, umetnik ustvaril nekaj nepojmljivo lepega. Ves čas se ženemo, da bi to prebrodili in ves čas nekako nam to čisto do konca, tisti raj, ki bi ga ustvarili, ne uspe. Ne? Skratka, brez slepic na očeh, a hkrati vendar ves čas hočemo, ves čas prebijamo ta molk. To je človeku lastno v tem smislu. Ne? To neko paradoksalno hotenje, ampak ne glede na vse poraze, še vedno brcamo in hočemo in odkrivamo in se imamo radi in tako. To je vse, to pomeni svet gre naprej in še marsikaj. Ne? To je naslov neizčrpnih možnosti, tako ne, tako rekoč. Tako, ja. Zato ni mračen, zame ni mračen. Je pa zanimivo, ne, ker se mi zdi, da mogoče tale paradoksalnost, ki je tukaj omenjena. Nekje sem zasledila, da je mogoče paradoksalen oziroma verjetno bi bila boljša beseda ambivalenten, tudi avtorjev odnos do umetnosti pravzaprav. Umetnost ni odrešujoča, čeprav razumem, ampak hkrati pa lahko opisuje nek doživljaj, neko posebno doživljanje sveta, ki pa je izjemno. Tako pravi, umetnost sama na sebi ni odrešujoča in v neki zgodbi, spomnim se, lahko citiram, pravi, da se mu bruha nad umetnostjo, ki misli, da poseduje resnico. Ne? Takšna umetnost, da zanj ni vredna nič, ne? Ni štrc. Ne? Umetnost, ki mu odpira svet, ne zapira. Ne? To pa so, temu pa on reče nahajanje angelskih sledov v svetu. Ne? Zanj je umetnost pribežališče, ampak ne tiste vrste. Se pravi, on pripoveduje, da je nekdaj mogoče obstajala neka vez, tista primarna, naravna vez med človekom in naravo, ki pa je neka tista skrivna vez, ki jo danes mogoče samo še slutimo, ne, v dejstvih, recimo, ne. Da te vezi že zdavnaj ni več, ker je človek skrenil svoje poti, ne, ker je skratka poudarjanje vsega tega racija in vsega tega razumskega in vsega, skratka, vseh stran poti, ki jih je polna ta zgodovina. Takšna umetnost zanj ni prava umetnost, ne, tista druga pa je, ki išče nekje drugje. Ne, spravi tistega nekega skrivnega, izvornega, zagotovo ne predpisanega, zagotovo ne tisto, kar je postulat, kar je zaželeno, zahtevano ali kakorkoli že, narekovano v tem smislu. Zdaj, tale zbirka, če se ne motim, je v izvirniku išla leta 2013, nekaj takega. Vojna in vojna, prvi Krasnohorkajev prevod v slovenščino je v izvirniku išel leta 1999. V bistvu je to knjiga, ki je zelo zanimiva. Ne? Zdi se, kot da se avtor na neki ravni odpoveduje zgodbenosti, ki je v Vojni in vojni, kljub vsemu je bila ena ta pripovedna linija, ki se je vlekla od začetka do konca. Tukaj so pa besedila zelo raznolika pravzaprav. A predstavlja ta zbirka tudi na splošno nek preobrat v avtorjevem opusu ali je to zgolj eno tako, kot bi se reklo, organsko nadaljevanje
nečesa, kar je zastavil že zelo zgodaj v svoji pisavi. Ja, mislim, da je to kar nadaljevanje, ker po tej zbirki, tukaj mislim, da je radikaliziral določene stvari, po tej zbirki so spet išli romani, skratka, kot pisatelj nima problemov z erudicijo, niti z raziskovanjem naprej, to dejansko tudi drugi povedo. Vsak njegov roman torej nima teh padcev, vzponov, recimo, so priznani, dobivajo nagrade, ampak vsak naslednji spet, ne. Tako da, skratka, če govorimo zdaj o tej knjigi, je nekje radikaliziral prav to noto človekovega fiaska v tem svetu, zato je recimo tudi uredil tako, bi rekla, izpovedno, pripoveduje, najprej govori, potem pripoveduje, potem se poslovi človek, ki želi, iz take zemlje želi oditi na vsak način, zapustiti ta mračni, brezplodni svet in tako naprej. Naj povem samo še to, da je eno od zgodb, Tezej univerzalni, že prispodoba sama pove veliko, Tezej je tisti, ki mu Ariadnina nit pomaga najti pot iz labirinta, tukaj pravi Tezej univerzalni, se pravi vsak človek na tem svetu, slehernik, je postal Tezej, ki ima, išče poti svojega labirinta, ali mu bo kdo ponudil tisto vrvico, rešitev, ali si jo bo našel sam, na to si bo odgovoril verjetno vsak sam. Skratka, radikalizira tudi prav v tej pripovedi Tezej univerzalni, zgodbo pripoveduje, 3 zgodbe praktično, pripoveduje jetnik, torej to je obdobje post, vojne so minile, prevrati so minili, nastopil je totalitarni, popoln totalitarni režim in ta pripovedovalec je ujetnik, okrog so komandosi, zaklenjanje in ti predstavniki ne zvemo nič podrobnega, tukaj ni konkretnih stvari, gre za položaj človeka v svetu, gre za skratka, nesvobodo posameznika, recimo popolno nesvobodo posameznika, ampak zanimivo je, da ga prav ti oblastniki sprašujejo o teh temeljnih človeških vrednotah, naj jim predava, to je zelo zanimiv pristop, in da lahko sam izbere temo predavanja, in on izbere enkrat, da bo govoril o melanholiji, žalosti, potem bo pripovedoval o uporu in potem bo pripovedoval o lastnini, to so zanimive stvari. Prav, da je to postavil v središče, je njegov odgovor na aktualnost, recimo probleme časa. Ima nekaj teh zelo, skoraj bi lahko rekli, avantgardnih, seveda ne historično avantgardnih, posegov. Recimo, tako mimogrede, če pogledamo kazalo te knjige, naslov pravzaprav, oziroma bi bil to podnaslov On, pravzaprav, oziroma je to neke vrste, spoznavamo, kdo je pripovedovalec. Gre torej za nekega neimenovanega njega, on, ki potem v prvem sklopu govori, v drugem pripoveduje in se v tretjem poslovi. Točno to izmikanje od sveta, tako ali drugače. Mogoče zgolj za zanimivost lahko omeniva še to, da je noter zgodba Istanbulski labod, ki ima koliko 30 praznih strani, ampak je vseeno opremljena z opombami, da se ne bi kdo ustrašil, da je prišlo do napake v tisku ali kaj podobnega. To je konceptualen pristop. Zagotovo. Ampak da se vrneva mogoče še malo nazaj v zgodovino. Se pravi, prvič smo se v Sloveniji kljub vsemu srečali s Krasnohorkajem leta 1993, ko si ti prevedla izbrani odlomek Melanholije upora, za Novo revijo. Zakaj je trajalo toliko časa, da smo dobili prvo knjižno objavo oziroma prvi prevod celega dela pravzaprav? O tem jaz težko govorim, ampak moral je dobiti nekaj nagrad v tujini očitno, tudi založniki se verjetno, ki so že brali tiste odlomke očitno ali pa tudi v tujih jezikih, ker je bil preveden v druge tuje jezike, prestrašili takšnega pripovedništva, ki zahteva več pozornosti bralca. Jaz mislim, da je preprosto to razlog. In naš knjižni trg je pač manjši, ker večinoma velja tako, da je madžarski avtor preveden najprej v nemščino, ko je preveden v nemški jezik, je preveden v angleščino in svet je njegov. Pač pri nas ta formula se ne izide čisto, ker če vsako leto napiše en roman, in v resnici veliko prevajajo, skoraj da te glavne jezike prevedajo. Vsak roman, ki izide, mi imamo pa zdaj 2, v bistvu v 20 letih. Pač tako je, majhen knjižni trg.
In vendar je dobil Vilenico pred Bookerjevo nagrado. To je vseeno treba povedati. To je pa res, ja, to je pa čisto res. In ja, pač imamo dobre predlagatelje za, se pravi, pisateljev, ki prihajajo na Vilenico in ja, se je zgodila Vilenica pred Bookerjem in to je res super, ja. Da ne ponavljamo vsega z zahoda. Ampak kljub vsemu nam pa manjkata ti dve temeljni deli, s katerima je on zaslovel pravzaprav in na Madžarskem in v svetu. Pravzaprav to je Satanov tango in Melanholija upora, kaj ne? Ja. Zagotovo, no, Satanov tango je nekak temelj vsega. Zanimiva je tudi zgodba, ne vem, če imamo še čas. Imamo, no, sem preverila. Brala sem, ker so ga spraševali, ne, kako je sploh, ker on namreč sploh nikoli ni imel namena postati pisatelj, biti pisatelj, nekako se ni videl v teh krogih, po izobrazbi je pisatelj, potem je pravnik, potem je veliko prebral tudi filozofije. Skratka, bral je Rilkeja, zelo rad ga je bral in je ob njegovi pesnitvi Apolon Torzo, mislim, kjer je zapisal Rilke, da je treba spremeniti življenje, se pravi, tak je bil njegov nagovor bralcu, je to Krasnohorkovi kot 18-leten resno vzel in se je odpravil na podeželje delati na neko farmo, prašičjo farmo in potem je že hotel iti za čuvaja pravzaprav, ja, nočnega čuvaja. In ko je že hotel iti, so mu rekli, ostani, jutri pride nekdo, ki bo pač kastriral te prašičke, ne. In te mlade prašičke in res bil on tisti, ki je moral držati te prašičke, ko je prišel nekdo popolnoma brezčuten, s ukrivljenim nosom, z dolgim plaščem ga opisuje in mu je bilo ime Jeremija po slovensko, ne Jeremija in skratka brezčutno, prašički so vreščali, kričali, se premikali, hoteli zbežati, on jih je pa moral držati in je rekel, da po tisti noči se je nekaj spremenilo v njem in takrat se mu je zazdelo, da mora to, kar je doživel, izraziti na nek način in takrat je začel pisati in rekel, in takrat je začel nastajati v njem, sploh ne govorijo v Satanovem tangu, v kakšni prašičji farmi, govori pa o podeželju in vseh na podeželju. Skratka, da je predvsem želel povedati to grozoto, ki je občutil in to brezčutnost, ker se mu je zazdelo, da mora spregovoriti o svetu na bolj substancialni in globalni ravni, spravi, govoriti prav o tem. Tu se mu je zazdelo očitno, da je nekaj s človekom že narobe. In v Satanovem tangu je glavna oseba, to je neki lažni mesija, ki prevara vse tiste kmete, ki mu zaupajo, da jih bo peljal res v lepši, boljši svet, tako rekoč iz Blatnega dola, še vse prihranke jim pobere, je Jeremija po imenu, nosi dolg plašč in tudi v filmu je takšen, ne, ker je tudi film znan nastal po tem romanu Satanov tango, traja 8 ur, Bela Torga je režiral, skratka, ja, kultni film, ne. To sodelovanje, ne, tukaj med, kako bi rekla, literarnim in filmskim medijem je zelo zanimivo, ker to ni bilo prvo sodelovanje, ne, Krasnohorkaja in Bela Tora. Tor, ja. Zanima me, če mogoče veš, kako se je ta navezava pravzaprav zgodila, zato ker je zanimivo, prej smo omenjali točno to pomen jezika, pripovedovalec, ki se izraža skozi jezik, to ni zelo kako bi rekla, videogenično ali filmogenično, ali kako bi se temu reklo, ne? Ja, ampak je, natančno ne vem, kako ste se spoznala, ampak v Budimpešti sta se zagotovo spoznala in je tudi Krasnohorkovi sodeloval pri večini teh scenarijev skupaj, se pravi, očitno sta se našla, povezala in tudi filmi tega režiserja imajo čisto svojo poetiko. Recimo, če je on gostobeseden, Satanov tango še ni razvil te dolžine povedi, a ne? Je slogovno, je gostobeseden in recimo tudi tako mojstrsko napisan, ampak te dolžine povedi nima, ne, torej skladna je kljub samo še drugačna. Je tudi bolj zgodba, kot so tu recimo refleksije, ampak v filmu je zelo malo govora. Spravi, tu Krasnohorkov je imel problema s tem, da prepusti svojo bogato, z besedami podloženo pripoved filmskemu ustvarjalcu, ker je to čisto druga estetika, to so pejsaži brez besed, ne, 8 ur trajajo. Tako da ja.
A ste se našla mogoče v tej stični točki te melanholije, o kateri smo nekaj že To pa slišali pravzaprav? zagotovo, to pa zagotovo. Ne, že madžarska stepa ima ta prizvok melanholije, kot Vojvodina recimo, ne. To je tisto, ko, jaz sem bila enkrat samkrat okrog Debrecena, ko smo bili tam na tečaju, so nas peljali gledati stepo in te konjače in tako naprej. In takrat sem res doživela to, gledaš v daljavo in te neizmerno privlači, ker je tako odprta in široka in hkrati pa ubija s to svojo širjavo, ki je nikoli ne boš zmogel, ne, v resnici na neki način, ne. Tako da to je ta melanholija, ti daje ti širino, hkrati te pa tudi utesnjuje. In to je zelo tudi dvojnost tega, ko bi rekla, čutenja, tudi melanholija konec koncev, ne. Skratka, ja. A bomo počasi Ja. zaključili z Lahko. izbranim odlomkom, da ostanemo na tem tonu melanholije? Jaz sem izbrala odlomek, ker recimo pripoveduje, mislim, da res zelo lucidno pripoveduje o svetovju oziroma o svetovih, kot jih on doživlja, o tem, kako človek hiti, se mu mudi, hoče presekati to, namesto v tretjo predstavo da v četrto. Konkretno v tej pripovedi na cesti je pes, ki čuva svojega pasjega kompanjona, ki ga je nekdo prej povozil, pa se mu lepo izogne in nadaljuje vožnjo, ker se mu pač zelo mudi v službo, potem ga sicer prešine, da mogoče bi bilo bolje, če bi se ustavil, malo ga premami sočutje, pa vendar gre naprej in vendar mora hitro naprej. Potem pred njim vozi stara Škoda, pa pravi, samo na tem ovinku ga še lahko prehitim, potem ne bom več imel te možnosti in potem se zgodi nekaj drugega, česar ni mogel predvideti ali vsaj ni pomislil na to, voznik tiste stare Škode, ne opazi v vzvratnem ogledalu, da ima za sabo nekoga in hitro zavije levo in zgodi se katastrofa. Nepredvidljivost katastrofe, ki sledi, ne pomeni prostega pada vse do te temne, naključne pogube, temveč to, da ima vse, celo katastrofa, svojo hipno strukturo. Strukturo, ki pa je neizmerno, nedoumno, do norosti zapletena, oziroma rečeno drugače. Tako imenovano stopnjo njene zapletenosti bi lahko izrazili samo v prenesenem smislu, s prispodobo, ki jo je prav tako nemogoče iznajti, kot bi bilo dobro, da bi jo iznašli, ker se stoji iz celotnega univerzuma dogodkov, predhodnim individualnemu namenu v ravnodušni, peklenski celokupnosti sveta okoliščin, ker se stoji iz namena, ker se stoji iz neprostovoljne izbire trenutka, ker se stoji iz tega, da gre ključ težko v ključavnico, ker ne peljemo po strmini navzdol v tretji, ampak v drugi prestavi, v tretji pa šele navzgor proti glavni cesti, ki se vije nad vasjo, ker se stoji iz dolžine predora pred nami, ker se stoji iz vonja zelenja krošenj, ki se je obdržal od ranega jutra, iz zgodbe o poginu nekega psa, iz napačnega zavijanja levo, to je iz zamujenega in ponovno zamujenega, ker je zamuda neizmerna, nedoumna in tirajoča v norost, ker je zapleteno popoln izziv, vendar ne več zaradi bistva, ki bi izhajalo od Boga ali hudiča in nam ga ni dano spoznati in nam ga tudi nikdar ne bo, ker v zamujenem v resnici ni nič zamujenega, ampak je izpolnitev tistega, kar bi se lahko zgodilo tudi drugače. Marjanca Mihelič, najlepša hvala, še enkrat čestitke, hvala publiki in nadaljujemo z slavljenjem nagrajenke. Hvala lepa. Hvala.